Pozdravljeni, dragi gledalci, moje ime je Tic Leva in dobrodošli v novi epizodi Romanja bojevnika Dreda. Ja, danes delamo naprej to tele farmo. Vem, da smo nekaj dve epizode nazaj pač naredili to farbo, ampak nismo jo čist do kraja dokončali, ne. Moram še narediti avtomatsko izdelovanje, pač... avtomatsko izdelovanje do tih footlongo. To še me čaka. Je kakva solata še tukaj zrasla? Ne. No, vse nija veze, glavnega pač hotel sem dobiti enako količino solate pa paradižnika. Ampak tak in tak smo res dobro preračunali, ker res zelo natančno dobimo. Ok, zdaj pa avtomatsko kreftanje. Harvesterja še nimam, nimam še planterja, tak da to bomo pol priključili poleg pa naredili. Če harvester bo, bo harvester na tej strani verjetno in bo pol... svoje izdelke tu nekaj od spodje črpo, tako da na koncu totih barrelov mislim, da sploh ne bomo rabili, ne. Da bo tu samo pač en barrel za footlongi, pa je to to, ne. Ok, tako da harvester bo na tistem koncu ven stvari izločeval in tu naredili zdaj mi nekaj autokreftanja, pač tukaj, v tem prostoru, ko zdaj jaz lebdim, ok. Za ta namen ramo prvo kot prvo dva preserja. Preser je manjšina iz Pumps Harvest Crafta, da se jo automatizirati. Tule je en. Tako ga bomo kar vzeli, ne vem zakaj imam jaz 22 FPS-a. Kaj se dogaja? Wow, zakaj imam jaz 20? To tako slabo zgleda. Joj. Ok, je že malo boljši, je že 40, ok. Je že 40, je že malo več. A tu notri je dal en ingot caster. No, pač, fint je v tem, da sem se tu v bazi smel celi kup ljudi, ne. In, sem se jezil, kam smo dali ingot caster, ne. Kdo ga jemo? Zakaj ga ni mogel nazaj dati? Vsi so pravili, ne, jaz nis nič naredil. Dalje so ga vodi čez noter. Tako da, to ste ziher. Tako, pa tako, pa dajmo še blank pattern sem, pa tem sem, evo ga tako. Ok, no, a ne mora dati v to skrinjo. Te pa, tega bomo pa vrli v koš, evo, v koš ga bomo vrli. Tako. Ok, pa vrli bomo tudi soy milk v koš. Soy milk mi prav nič ne koristi. Ok, tak, pa še tule en preser. Tako. In zdaj, ko imamo dva preserja, imamo tudi item dukte, še malo več item dukto bomo rabili. Kaki lever še verjetno. Lever, lever, lever. Evo ga, lever. Pol bomo rabili pa cyclic... Cyclic Assembler je, če se prav spomnim. Cyclic Assembler. Machine frame, copper ingot, gold ingot. Koliko jemo zdaj rabili? Iz dveh preserjev naredimo ven firm tofu. Pol iz firm tofuja, pol naredimo iz pšenice, naredimo kruh. To je en Cyclic Assembler. Pol iz kruha, paradižnika, solate, pa firm tofuja, pa naredimo ven footlong, teda dva cyclic assemblera rabim. Dva, to je tak, pa tu še imamo zdaj neki gold, golda nijamo. Golda nijamo, v tem je problem, sploh nijamo golda. Tu ga imamo, vredi je, nekaj ga imamo. Problem je, da ne vem sicer kdo mi je ves gold vzel. Zdaj nijem nič več golda praktično. Skor nič, nekaj še ga imamo, ampak pravim, da praktično nič več ga nijem. Ena, dva. Redstone reception coil, tako. Damo to noter, pa damo to noter. Potem še rabimo štiri koperje. Dva česta. Tako. Pa štiri koperje, en, dva, tri, štiri. Zdaj sem jih pet vzel. Tako. Ne znam, kaj sem še imam ferrous ore tu noter. Česta, dva, več narabim. Tako, ti copper pa ferrous pa to vse vrej nazaj. Kaj še pol rabimo? Pol še pa rabimo tale tin gear, tin je pa tin pa copper. Torej še dva copperja, pa osem tina. Ne, to je silver. Kje imam tin? Aha, block of tin, ok. Več pa nijem. Tako malo.
Wow. Block of team. To je ful malo jih. Ok, 9, to je vrejo. Opa, 7. 2 copperja. Pa tako 2 na vsako stran. Evo ga, 2 team totale. A ja, več jih rabim še. Sorry, še več. Še več. Kaj, iron, ne, copper je na sredini. Sorry, copper. Tako. Malo, nisem vedel, da bom naprej to nuco. Mislim se, da že imam nekaj assembler nared, ampak očitno ga nisem vedel. Ok, tak, zdaj imam pa 4. Zdaj pa je dovolj. Tako. Pa dam svojega na vsako stran, pa imamo cyclic assembler, tako. Zdaj imamo pa mi to automatizirati. Pa se ja še morabili, totele. Redstone energy, ko dojite za energijo. In za planter pol, pa harvester, in zdaj za cyclic assembler, ker cyclic assembler rabi energijo. Tak. Zdaj pa recimo, da bo tule nekje harvester, ki bo to pač pobral. In prvo kot prvo bomo naredili tule preser, je preser en, tu je en preser, ki bo od zgore dobival soybeans, od spodi pa bo ven vleko so malo impulse item duct. Tako. Od spodi ven bo vleko iteme. In zaradi tega moram imeti tule poleg lever. Tako, tako, evo ga. In ti itemi bi šli v drugi preser. In ta preser bo spreminjal silken tofu v firm tofu, ok? Gremo zdaj pogledat. Soybeans zgoraj, ne rabi nobene energije, se kar proizvaja, proizvede soy milk, pa proizvede silken tofu. Soy milk se je tu noter zataknil, ker drugam ne more iti, medtem ko silken tofu je pa šel sem dol. Aha, soy milk mi zdaj dela tu zgago. Zaradi tega bomo naredili tak, pa rabimo še en nullifier. Zdaj lahko bi uporabili nullifier, ampak nullifier stane, pač nullifier je drag dejansko. Če pogledamo, samo malo. Joj, nekdo me kliče. Nullifier, vidite, lava bucket, tin, invar, pneumatic servo je ful drago. Medtem ko trash can, ne? Trash can pa deluje enako, samo da je ful dosti cenejše za narediti. Samo malo stona rabite, pa en chest, pa je to 1, 2, 3, 11.000 cobblestone vam, kar je grozno dosti. Tako, pa še en navaden chest in imate tale trash can, to je to. Evo tako, pa tako, imate trash can. Pa še vzeli bomo en pneumatic servo. Tako. Oziroma lahko dajmo 2 vzeti. Nič ne škodi, če 2 vzemo. Se opravičujem za Skype spam, sem jaz dal na Do not disturb, tako. Zaradi tega, da se ne bo čulo pač, kak se drugi pogovarjajo. Fint je v tem, da se zdaj menijo, da bo prišli na server igrati, ker NG igra, pa še drugi bo prišli, ampak zdaj trenutno jaz nimam ravno želje se z njimi pogovarjati, ker snimam epizodo, tako da pa pač bomo šli v bolj tihi mode. Tak, pa damo tule zdaj trash can, pa pneumatic servo, tako, in bomo dali tule whitelist, pa bomo dali gor Vemite na reč. To, soy milk bomo dali, evo ga. Tako, pa na whitelist bo soy milk. Ta samo soy milk lahko gre v toti trash can, nič drugega. Da se ne bo kislo čelo ti firm tofu uničeval, ok? Zaradi tega se to narejo. Tak, in tudi spodaj bo zdaj gre silken tofu, pa firm tofu, ne? Ja, ok. Finta je pa v tem, da lahko toti item dakti samo od spodaj iz preserja vlečejo stvari. Od zgore noter davajo, od spodaj pa ven vlečejo, samo tak deluje, ok? Tako da te vedeli, zakaj v bistvu se tak na veliko to narejo. Zradi tega, ker drugače ne gre enostavno. Vsaj ne, da bi jaz vejo, no? Lahko pa da gre, ne vem. Tako, pa še tudi spodaj mora narediti, da ven vleče. Pa še tu rabimo zdaj lever, čeprav zdaj ne vem. Aha, se da tak narediti. Oh, cool, še boljši. Še boljši. Niti nisem vejo, da se da kar na preser dati pa vklopiti. Tak. In to bi zdaj moglo vlečit in bo šlo v en cyclic assembler. Ta cyclic assembler mora pa dobiti zdaj več surovin. Tu noter mora dobiti, a ja, malo prehitevam situacijo. Malo situacijo prehitevam. Tako. Zakaj? Zaradi tega, ker no. Aha, ok. Ker moramo še tu narediti tak, pa tak. Pa tak. Tako. Tule bo en cyclic assembler, ki bo delal pattern še rabimo, ki bo delal v bistvu kruh.
In ta kruh, samo malo zdaj, da to jaz konfiguriram, z vrha dobim iteme, z leve strani pa dajem ven iteme, tako. Evo ga, tako. In tako. In tu bo vklopili tak. Evo ga, tak. In samo malo še pneumatic servo, gor. Pa tu noter lahko res samo pšenica, tako. Torej, v tale cyclic assembler, ne, fita v tem, da sem noter, bo še moram dati en pneumatic servo, pa naredi, da lahko samo soybeansi grejo sem noter, ok? Tu noter bo naredi, da lahko res samo pšenica. In vse ostalo bo pa šlo po tej cevi, tja v ono smer. Pa še to je finta, da ko pa cyclic assembler delo kruh, ne, ga bo pa automatsko outputo sem noter. Da, to je pač ta prednost, ne, da bo... Je pač tak zaključenost, zaključena situacija. Tudi toto cel, ne, lahko je vse gor nazaj speljal, pa mislim, da je bilo celo ceneje. Tak. Lol, jak se ga obrnil. No. A zelo se neče gor več postaviti. Tak. Tak, evo ga, cool. To moram zdaj gor nazaj obrniti, sem rekel, ne? Tak, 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 evo ga. Medtem, ko... To pa zdaj ni vredo. To moram tak narediti, da ne bo šlo nazaj noter. To pa ni vredo, da se povezuje. To je pa fully všeč, da se povezuje. Lahko pa tak naredimo. Tak, to je dense. Kar pomeni, da ko bo šlo tu okol, bo šlo tu, pa pa tu sem nazaj noter ne bi smelo it. Pravim, ne bi smelo it. Oziroma, zdaj bo šlo, zdaj bo šlo. Zdaj tega, ker toti dense mode, mislim, pomeni 1000 blokov dolgo. Kar pomeni, da je to, kot da bi bilo 1000 žodnih cevi, pol pa toti trash can komaj. Zdaj tega, ja, je pač to moglo tak delati. So zdaj tale ves firm to fuck, ki sem ga že imel, se je uničil, pač na žalost. Slako jaz bistvo to tak narejem, evo ga, pa je moglo vse delati v nulo. Tako. To bi šlo zdaj vse sem. In pol tu se bojo vsi produkti, bojo šli... Lahko kar tule narejem še en cyclic assembler. Ki spet z desne strani dobi input, z leve strani ga outputa, pa recept, če bo mogli narediti, pa seveda energijo poleg. Toda dva cyclic assembler radi ta energijo. Ok, zdaj pa smo rekli, da rabimo še koliko? En pneumatic servo, to ga že imamo gor. Ja, samo en pneumatic servo še. Je to vse vrejo? Ja. En pneumatic servo pa dva blank patterna. Ali template, ali kako se pač reče. Zdaj smo res neki slabi FPS, kaj se dogaja? Ok, en pneumatic servo, pa dva blank patterna. Mislim, pa da imam tule noter, jaz stale te patterne, ne? Nekje vem, da jih imam, ker se jih narejo viška. Aha, tule so. Schematic se imenuje, ne pattern. Ok, schematic. Tako. Prejmo gor nazaj. Zdaj bomo pa videli, če to sploh deluje, ali ne. Joj, nekaj sem še pozabil. Nekaj sem še pozabil, še en cyclic assembler rabimo. Še en cyclic assembler. No, kam mi gre na kašel? Še en cyclic assembler. Bom takoj razložil, zakaj samo, da ga na hitro spacem skup. Koliko kopere rabim? 3, ne, se mi zdi. Zdaj tega, ker en ga rabim za... 4 bom rabil, ok. Tako. Tak. Pol tako, pol rabimo gold, kje je gold? Gold pa dva redstona, zato da bomo naredili to. Tu še rabimo en machine frame. Dobro, sem si jih zadnjič narejal na zalogu, ker sem tako vejal, da še bom več delal. No, tako, pa rabim še samo en chest, evo ga. Tako, en cyclic assembler še. Tako, kam bomo to dali? Bomo dali tam vmes, dajmo še, vzemo še en pneumatic servo. Zdaj, ne rabimo več, ne rabimo. Pa tu še vzemo cutting board, pa vzemo še juicer, če se ne motim.
Kako se naredi majo? Z džuserem, ja. Ok, cool. Ok. Pozabimo se, da moramo tisti firm tofu spremeniti v majonezo še. To sem pozabil. Je, ne? Mislim, da. Ja, majoneza. Ok. Firm tofu juicer. Tak. Gledamo, ko prije tule trv firm tofu ven, bomo tudi tak naredili, zato da bo to malo boljši. Bomo pa naredili tako. To bomo tak naredili. Tu bomo ven vlekli. Tule, to tega le bomo vzeli. No. Bote kar videli, zakaj. Upam, da ni preč temno. Tajem vse, dej. Tako. In bom vklopil toto cel, pa toto cel z enim leverjem. Ok, tega bom zdaj nastavili, da dobiva materijale od spodaj. Pa da dobiva, da oddaja od zgoraj, tako. Zdaj še moram pa narediti bypass. Mineralček je prišel gledati. bypass, ker nočemo celotno majonezo spremeniti v... Mislim, celotni firm tofu spremeniti v... v majonezo, ampak samo polovico. Tak da moramo narediti 50-50 nekot. Zdaj, kako bomo to naredili, še pa ne, vem. Oziroma ne, vse vem, vem kako bomo naredili. En čest, če rabimo. En čest, če rabimo, bom kar pokazal. Samo en čest, če rabimo. Kak mi lega, stari, 30, 20 imam. Shit. To ne je smelo tako hudo legat. Ne vem, kaj se dogaja. Mogoče toti le legajo, toti ko zalivajo, mogoče tako hudo legajo, ali nekaj, ne vem, ne vem, zakaj tako hudo lega. Ok, zdaj moramo tu pripeti to tudi zadi. In zdaj fitte v tem, da bo šlo 50% da gre v cyclic assembler, pa 50% da gre v chest. In z tega chesta bomo mi pač vlekli ven iteme, tako, ki morajo iti, ne smejo iti sem, tu mora biti vklopljeno, pa tu bo en lever, tako. In zdaj bo polovica firm tofuja iz tega bo šla sem noter, pol pa v chest. Torej pol boš se spremenilo v majonezo, pol pa v... Opala. Pol bo pa ostalo, tako pač je. Upam. Kam je šlo zdaj to? Ker ven je poteglilo. Sam vem, kam je šlo. What the hell? Ker zgilno je. Ali kaj? Zanimivo. Ok. Torej, zdaj bomo naredili tako. Pa recept bo... kako se to že naredi? Pozdravljala se že. Firm tofu. Pozdravljala se, kako se naredi... A se mora tak narediti? Tak se mora narediti. Tako? Tako? Ne. Oh my goodness! Schematics... Cyclic... Assembler. Googlam. Ker ne vem na pamet. Kak? Use the... Place a blank schematic in the schematic slotted machine, then create a... The pattern in the blue schematic tab. Aja! Tu! Ja! Tak pa tak, evo ga. Majoneza! Joj, predalje smo že šli dol. Evo ga, to je to. Pa dobimo ven na konci majonezo. Cool, ki bo šla na vrhu ven. Ok, probajmo vreč... Zakaj tudi soj milk sem prišel, to ne je smelo tu biti. Probajmo zdaj vreč soj bin se sem zgoraj, noter. Tako, 34. Me zanija zdaj, koliko majoneze bomo dobili iz tega. Koliko mesto energije? Ful malo, pa ful hitro žere. Shit. A ja seveda energije nima, zaradi tega pač ne proizvaja, ampak dobro. Upam, da tudi džuse lahko kar tu ustane noter. In so tega često bi šli itemi sem. In pol vsi itemi bojo šli... Čekaj, tu še moram nastaviti, da gre lahko samo soj binus noter. Ne, pneumatic servo, tako. Ojoj, enega se še bom sposodil, tako. In tu je whitelist, soj bin, evo ga.
Tako. To se dela? Dela firm tofu. Aha, tu se nabira dva. Zdaj pa v čest, nare? To je moglo iti v čest, ne? A ja, ker automatsko ven vleče. Čaki malo, so malo. Ne. To mora tak narediti. Ne sme ven vlečit. Ker mislim, da je pol vse noter, ne? Jaha! Vidite, to firm tofu, ja že na tone smo imeli tu. Zdaj tega je bil čest vedno prazen. Zdaj pa ni več vedno prazen. Ne, zdaj pa ni več vedno prazen. Ok, cool. Tak, in to ti cyclic assembler, pa spet mogli dati schematic noter. Za kruh še nijemo, ne? Torej, tu bo kruh prišel, pa še tu nijemo kruha pripravljenega. Dobro, pa može. Se na ta hudu modi. Tako. Tu damo zdaj... tako. Pa damo, čakaj, kruh še moramo skreftati, samo malo. Pač eno navadno... No, načelno lahko vzemo tudi blank pattern, pa ga naredimo. Blank pattern, ki ste? Ki je blank pattern, tako. Pa dajmo vzemo še tale bordered limestone. Zdaj te videli, zakaj. Tako. Zdaj, harvester bo prišel... Harvester bo prišel... Tukaj. Oh, shit. Tako. Kar omeni, da... Redstone energy conduit mora iti sem. Zdaj, kje je polovica tega? Polovica tega je bog ve kje. Ena, dva, tri, štiri, no. Štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst, trinajst, štrnajst. Štrnajst krat štrnajst je. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem. Tule je. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest. Evo ga, tule bo. Tamle zgoraj bo pač zdaj pol... Opala. A smo prav tisto? Cool. Tu zgoraj bo pa planter. In to moramo zdaj narediti, povezati z redstone energy conduit. Zdaj tega sem pač tudi... pripravo. Tako. Tale cyclic assembler mora dobiti energijo. Pa... Tale cyclic assembler mora dobiti energijo. Tako. Zakaj je tu tak to naredil, pojma nijem. Tako pa tako, evo ga. Zdaj imajo v bistvu kao tudi harvester, imajo energijo, pol tale cyclic assembler imajo energijo, ki upam, da že jaz to kaj... A ne, nija še energije, pač imel jo bo, zdaj še nima. Tako pa tako, pol se še veva, pol še seveda ta mora imeti energijo, tako. In... Energijo bomo pa spelali skot. Tu nekaj bi mogli dobiti. Čekajte, imam še ki to jaz tako priročno energijo. Kaki odvod ven. Eno je tule. Lahko bi tule prek spelal. Mislim, lahko tule prek spelen, če se da česti odpirati se. Da, ja, lahko tudi tako naredim, evo ga. Pa tule lukno skos, ker... Joj, ne hammer. Bog ne daj, metok. Tako pa tako. Pa lepo dol. Mogoče ne on ravno najlepši, ampak... Bo pa služilo svojemu namenu. Tako še lahko pol lepo zapakiram to, da bo zledlo, kot da je ful lepo. Tak. Zmanjkalo mi sicer konduita, ampak dobro. Tako. To smo zdaj naredili. Zdaj pa še moramo... V tem noter ustvariti recept za... Koruzo. Mislim, za ne za koruzo. Za kruh, tako. Evo ga. Kruh. Pa damo kar wheat noter. Tu bo drugač prišel wheat. Tak, zdaj pa tukaj, cutting board, čakaj, en kruh rabim, eno van kruh rabim, pa ga nijam, god damn it. Tako, imam še tukaj pšenice noter, imam pšenice, 1, 2, 3, tako, pa samo na vanji kruh rabim, evo ga, tako, jaz skaj naprej tako pravim, to je bezvoda, se že malo vleče, he, vse ne. Koliko je teke dolga? Joj, 24 minut, pa ni tako hudo dolga. Počasi se pravima približujemo koncu. Ok, pol imamo tule... Kruh. Pa cutting board. Pa firm tofu. Pa... Majonezo, ki bomo spet mogli iti po njo dol. Tako. Pa tako. Pa še majonezo.
ki je v tem čestu. Evo ga, tako. Upam, da zdaj to. Oj, oj, to se resetira. Aha, jaz pa gledam, že prej sem gledal, se mi zdelo čudno, kako te se mi niso ohranili recepti, pa smislo pa dobro, pač se mi niso ohranili. Ne vem, se ti zaprl, pa karkoli. Jep, footlong. To je to, to lahko zmečem noter, to vzmetali noter, majonezo, to pa to. Evo ga. Tak, in zdaj še moram samo temu dati dovolj energije. Kako te to, kako se te to naredilo? Da sem zgor v crafting grice mi je dalo. Na mesto kam drugam. Oh, shit. Kome znam se tako slabi FPS? To res ni mi jasno. Še polovico tega. Tak, zdaj pa da vidimo. To je zdaj trenutek resnice. Zdaj bi že moglo delati praktično. Praktično. Ne bo še, ja mislim, ne da ne bo še. Moglo bi delati. Bo delalo. Tak, pa. Tak, pa tak, pa tak, evo ga. To je to. Zdaj da vidimo. Zdaj bi že tako mogli imeti energijo, ne? Ja, ta že ima energijo. In mislim, da že bi mogo proizvajati, ali ne? Trikrat wit. Še moram nekaj posebej narediti? Ja, okej. Redstone je bil tule. Redstone je bil in je... In ni delalo, vredo. Okej, tu bi mogel biti zdaj kruha celi kup noter. Okej. Vredo. Kako je zdaj s tem? Tule je firm tofu noter. Tako naredimo. Okej, to je šlo, to je vredo naredilo. Kako je zdaj z... Kje je zdaj majoneza? Tu je majoneza, ne? Mislim, da se je tudi stvar naredila. Če se zdaj nijam? Če se nijam? Vse imam. Ali kaj mi manjka? Majonezo imam. Ono imam. Ono imam. Cutting board imam. Pa tofu imam. Pa bread imam. E, kaj pa še te manjka? A je, kam bo outputa? Verjetno to, kam bo outputa. Ja, outputa boš pa v neki... In boš pa tule gor. V en toti le barrel, pač. In spet imam, mislim, da premalo... Nijem premalo. Zgledalo pa je. Tako dam premalo do tih cevi. Bo zdaj? Tudi ne. Kaj pa te? A mora biti redstone poleg? Samo ne. Mogoče je redstone za... To energijo, he? Tudi ne. Šmentala reč! Zakaj tala dela? Majoneza! Vse smo naredil. Majoneza. Kruh. To. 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 Pa to. Aha, glej. Eno je naredilo, se mi zdi. Je ali ni? Ni. What the hell? Zakaj se to ne dela? Kaj bere lahko samo spodi dobiva iteme? Gremo to še preveriti, ne vem točno. Mislim, da to ne tak dela, ker bere lahko z vseh strani, ampak you never know. Ah! Ne. Jaz sem dal svoj longsword noter. No, longsword, pri sem. What the hell? Dobro ne vem, zakaj ne dela. To še bom pa zdaj šel ugotavljati, zakaj ne dela, ampak... Ampak to je v osnovi to pač, kaj če moram tudi dati footlonge noter. Tak. Mogoče je to krivo, ne vem. Tudi ne vem, ne. Okej, nič, tu bomo zaključili z epizodo. To bi moglo delati samo na dela.
Tako da do naslednjič pa... Do naslednjič pa lajkajte to epizodo, če vam bila všeč, naročite se še za več takšnih epizod. In to je to. Užijte še naprej pa čao ba!